z polnimi pljuči, če bi rekel, kot bi rekel Janez Pavel, a ne, ki se poskuša v demokraciji, skratka poskuša se oživiti in živeti tiste koncepte, ki so jih iznašli demokratija, res publika ali libertas, libertatis, so stvari, ki nastanejo v grško-rimski tradiciji in nobena v judovsko-krščanski tradiciji. Tukaj, kje smo danes in sedaj, jaz mislim, da je tukaj postane koristna, verjetno, ta primerjalna morfologija Špenglerja, to je komparativna analiza oblik, ki se razvijajo skozi različne kulture. Skozi to se vidi, se da ugotoviti, kdo je se rojeva, kdo raste, kdo je v stanju kulture. Kultura je za Špenglerja stanje vitalnosti, na izredne, kako bi rekel, ekspanzivnosti, notranje moči, a ne? In kdo je v stanju civilizacije, on pojem civilizacije veže na stanje, ko začne iti kultura v svoj zaton. On sicer pravi naslednje, ne? Primerja civilizacijo z mogočnim drevesom v enem pragozdu, ki lahko še stoletja dolgo svoje velike veje, suhe veje širi po tem pragozdu. Mi moramo očitno nekako poiskati eno homologno oziroma eno analogno fazo iz preteklih in pa sedanjih civilizacij, ki so, za katere jih lahko ne tako težko identificiramo, med tem so napisane pomembne knjige o tem, kako razumeti civilizacije in približno ugotovimo tudi, kje smo. Zdaj, tisto, kar bi rekel, da je ta eno stvar še, da je ta Špenglerova interpretacija o rojstvu, rasti, vzponu in padu civilizacij, ni v njej katastrofičnosti, tista katastrofičnosti, ki je vedno povezana s strahovitimi nesrečami, z velikim strahom, z pričakovanjem Armagedona, s koncev časov in tako naprej in tako naprej. Skratka, njemu, če ga jaz prav razumem, a ne, konec ene kulture, ene civilizacije pomeni nadaljevanje, druge pa tudi ne konec človeštva, pa tudi ne konec človeštva. To se mi zdi kar pomembno misliti in razmišljati, ne kot veliko usodo, ampak zaradi njih posebnih dolžnosti, ki nastanejo tudi za male narode, kot smo mi pri razumevanju teh zadev. Skratka, jaz razumem, da ne gre ni njegov pogled katastrofičen in ne pomeni konec človeštva. Zanj ga je konec Rima, začetek krščanstva. Krščanstvo bi lahko se potem šlo tudi v neko novo fazo z renesančnim humanizmom ali z prosvetljenstvom in tako naprej in tako naprej. A ne? Eno večnostno perspektivo, v čem je ta večnostna perspektiva, če smem o tem samo nekaj besed, tisto, kar sledi idejo enega. Ta ideja je posebno izražena nedvoumno v islamu. Če se prebere knjigo dr. Hribarja, Fenomenološki etos, je to prav posebej podarjeno. Vsi monistični pogledi ali pa monoteistični mislim, da imajo večnostno perspektivo v tem, da po koncu teh časov prestavijo večnost časov v onkraj in v drugi svet. On ti večnostno perspektivo ne govori o njej, ampak se mi zdi, da z njo opravi v tej cikličnosti, ki jo ni treba razumeti kot katastrofičnosti. Kakšna nova kultura bo nastala, če drži, da gre za zaton zahoda, za zaton civilizacije, ki je utrujena, a ne, ki je prešla vse svoje faze, kakšna bo nova kultura? Potrebno je imeti očitno odprte oči in ušesa, veliko misliti, si probati tudi kaj prizadevati. Namreč vsaka faza, o kateri on govori, ima svojo perspektivo. Tudi mi smo razmišljali, a ne, ne vem, iz ljudstva iz roda v pleme, iz plemena v ljudstvo, iz ljudstva v narod, iz naroda v nacijo, iz nacijo v države, ne?
In zdaj pridemo, kaj pa naprej. Ne? Vsaka od teh stopenj, tudi znotraj linearnega razumevanja, ima eno določeno perspektivo. Ne? Kam pa zdaj naprej? No, to je ta stvar, za katero se mislim, da si bomo morali poskušati odgovoriti. In vprašanje, ki se pojavlja, sem bral komentarje, ali se svet spreminja v množico, množico iz nacije v državo, iz države v eno veliko množico, ki ne bi obvladovala, ki ne bi jo poskušala poenotiti v neko množico, ta prevalenca, prevladujočnost znanstvenega pogleda na svet in rezultatov, proizvodov teh znanosti, vsi mobitele, vsi kompjuter, vsi uno, tretje in četvrto. Ampak to je samo ena interpretacija. O tej perspektivi, kot sem rekel, bo treba veliko misliti. Na nivoju Združenih narodov se poskuša razmišljati. Vsako leto so enkrat, dvakrat velika srečanja na nivoju šefov držav. Enkrat, dvakrat sem se jaz tudi tega udeležil in sem videl. Ene vrste premišljevalcev, kot je Tine Hribar, razmišljajo o problemu svetovnega etosa, kot eni etični opori, na kateri bi se dal svet voditi naprej v nekem normalnem, brez velikih kataklizem. Ne? Eurocentrizem versus pluralizem, samo še en stavek, potem bom pa jaz nekel. Ne? Zdaj, a lahko Evropa kaj pametnega pove svetu? Glede na to, da svojo negativno izkušnjo lahko pokaže, čemur ne velja slediti. A ne? Posebno v 20. stoletju razmislekom, idejam, ki so vodile v prvo vojno, v drugo vojno, v velike totalitarne sisteme in tako naprej, ali je ta eurocentrizem lahko poučen, namreč če se svet bo želil izogniti nesrečam, za katerim se ni mogla Evropa 20. stoletja izogniti, potem bi lahko od nas prevzel tudi ali določene obraz, določene miselne koncepte. A ne? Vem, da zadnja Kissinger, ki je velik politik bil, pa tudi velik, kako bi rekel, intelektualec, napisal tako debelo o knjigo o diplomaciji. Zadnjih 500 let diplomacije velikih kabinetov v Evropi, to je ena perfektna knjiga. In on končuje z zadnjim poglavjem in pravi, kakšen bo svet. Kissinger je delil za svojo doktorsko tezo Metternichov sistem 1811-1821, 22, vključno z Ljubljanskim kongresom. Kaj je tisto, kar je uspelo Evropo vzpostaviti sistem, v katerem 100 let ni bilo potrebno vojne, ki bi zrušila sistem. Bile so lokalne vojne, tiste, ki jih imenuje, se mi zdi, Platon stazis, ne polemos, ampak stazis, to niso vojne do anihilacije, ampak vojne med znotraj iste družine. No in on v tistem zadnjem poglavju pravi, Metternich je vzpostavil z eno velikim diplomatskim in intelektualnim naporom en sistem pentarhije znotraj Evrope, ki je mogočil Evropi, da od 1815. do 1914. skoraj 100 let živi brez tega, da bi bilo potrebno zrušiti sistem. In pravi, mogoče bi ta sistem, pet velikih sil, Kitajska, Indija, Brazilija, ne vem še kaj ena, in tako naprej, in Evropa, postavili med sabo sistem ravnotežja sil, v katerem bi vsak imel svojo grost držav v svoji interesni sferi in to ravnotežje, a ne, ravnotežje, ki je blizu nečemu se imenuje harmonija ali aurea mediocritas, a ne, bi lahko svet funkcioniral. Tako on to napiše v svoji knjigi, ampak ker je politik, ker je človek, ki razume denar, ker je po tej plati normalno iskvarjen, sem bil jaz na enemu predavanju, njegovem, on si za to predavanje zaračuna, ne vem, 100 tisoč dolarjev, ne vem še koliko, ne? No, kjer je predaval šefom držav, pa tudi mi uradniki smo lahko sedeli zraven, kjer je to isto, ne? Lejte, kaj je ena
sofisticirana pokvarjenost, kjer to isto svoje zadnje poglavje, pove šefom držav novo nastajajočih, novo demokratiziranih držav, plus nekatere stare, še to se dogaja v Nemčiji, in pove naslednje, ja, tak svet, pentarhija z velikimi silami, ampak na čelu z ZDA. Na čelu z ZDA, v redu, tako je pač. Jaz bi s tem končal, jaz mislim, da je velika knjiga pred nami. Vzemite si jo in jo berite. Hvala lepa. Jaz sem že malo besedo, sem že nekaj kolega, zato bi zdaj dal besedo okolijo, ko imel. Jaz bi se najprej zahvalil prevajalcu za res kompleksno in da je tako kompleksno delo vzel kot svoj izziv in kar seveda tudi pomeni, da verjetno to delo tudi danes je vredno nekega zanimanja. Torej, jaz bi začel ravno, bi navezal na to vprašanje aktualnosti Špengerja. Namreč pred kakimi 14 dnevi smo z enega političnega govorniškega pulta slišali neko definicijo, ki je dejansko lahko inspirativna za recepcijo Špengerja. Namreč rečeno je bilo, kdor nasprotuje družbi znanja, je lahko samo še proučevalec neke neuspele kulture. Zdaj, kdo je bil ta politik, bom pustil ob strani, tako rekoč se srečujemo v vsej Sloveniji s tem, da tudi če politiki različno mislijo, pravzaprav govorijo isto, verjetno jih tudi mediji mogoče bo to nekako spravil, ampak to, kar je bilo rečeno, nas dejansko malo ne preseneti, ampak dejansko inspirira. Namreč prvič v tem smislu, da sam se zelo bojim kulture, ki bi uspela. To, mislim, lahko uspe umetnik, lahko uspe znanstvenik, lahko filozof. Če pa uspe kultura, lahko ima to tudi negativne posledice za njo samo in tiste, ki so jo deležni. Drugo je seveda, da je ta neuspelost kulture pogojena z pohodom, prehodom v družbo znanja. Ne? Se pravi, če se danes ne odpravljamo tja, bomo ostali v stanju neke neuspele kulture. Ne? To seveda je pa zdaj drug problem. In tu navezujoč na Špenglerja, ne, ki kulturi daje neko zelo široko in globoko vrednost pravzaprav v razvoju človeštva, se lahko zdaj vprašamo, ne, kaj pomeni ta premik v družbo znanja. Zdaj, moj predgovornik je že omenil pravzaprav to perspektivo, torej te svetovne civilizacije, ki bi nekako temeljila na družbi znanja, kot se temu danes reče. Seveda, to je zame utopija. Ne? Utopija, ki si nadeva status realnosti in to mogoče prav na ceno kulture. Namreč, to je družba znanja, ki predpostavlja uspelo kulturo. Ne? Tu lahko tudi uporabljamo izraz potem zgodovinske kulture, lahko uporabljamo tudi to Špenglerovo teorijo treh močnih civilizacij, ampak vsekakor tu se kultura interpretira stališča moči. In tu je zdaj seveda pa ta problem, da je kultura po mojem mišljenju in tudi verjetno, če sledimo Špenglerju, prej povezana z neko nemočjo človeka, pred tistim, a ne, kar se odvija, kot sam razvija, kot neka usodnost. In tu seveda postane pa zadeva problematična in zato smatram, da je ta sintagma pohoda v družbo znanja utopična, ker predpostavlja, da bojo na nivoju znanja